Lepo pozdravljeni v podcastu Zadnji meter. Danes se mi je v studiu pridružil psiholog Matic Munc. Živja, zdravo. Hvala, da si prišel. Hvala ti za povabilo. V življenju oziroma v tvojem strokovnem delu imaš ogromno izkušenj z ranljivimi skupinami oziroma nasiljem. Ogromno tudi o tem predavaš in ozaveščaš javnost. Ravno v zadnjem obdobju se ogromno govori tudi o nasilju, o tem, kako mogoče sistem se ne prilagaja. Ogromno mladih se sooča z težkimi situacijami v šoli, v šolskem sistemu pa se tega ne naslavlja. Kakšne so tvoje izkušnje v bistvu z obemi stranmi, s tistimi, ki v bistvu izvajajo nasilje, pa na drugi strani tistimi, ki so žrtve nasilja? Ja, jaz mislim, da hvala, ker si začel takoj s to temo. Mislim, da je treba dati velik poudarek otrokom. Jaz tudi za to zadnje čase me najbolj zanima, kaj bi se dalo v šolstvu spremeniti, zato ker jih tam imamo vse na kupu, sploh v osnovni šoli, bolj ali manj vse. Situacija je slaba, res je slaba, trenutno res pri obiskih v razredih se vedno bolj kaže, da pol razreda je v žrtev nasilja, druga polovica so storilci. Ali je to zdaj neko medvrstniško, seveda je pa tudi treba upoštevati, da imajo nekateri tudi doma grozno slabe razmere, se pravi, kakšne težke ločitve, alkohola je veliko prisotnega, doma je nasilje, ali pa tudi zanemarjanje in nasplošno vse te smeri tega, da ali se ene otroke čisto pusti same, da sami ga rastejo. Pri katerih je tudi financ v bistvu dost, pa jih pravzaprav zalagajo s tem cashem, pa je to, kot tisto, odplačilo temu, ne vem, tle imaš 200 evrov, pet v shopping. Ko si je ravno vprašal, glede na obeh streh sprav, ja, moram reči, da storilci sem jaz delal zgolj v času, ko sem delal v zaporu v Ljubljani, no zdaj absolutno storilci ne delam več, tudi se mi zdi, da hkrati ne moreš tega, no? Tako da meni so oškodovanci žrtve, ne maram tega izraza sicer, ampak ajde, oškodovanci bolj pomembni. Kakšna je slika, veš kaj, mogoče, ko si me ravno je v tem trenutku, pa mi tole snemava spet po enem dosti nesrečnem dogodku, tragičnem dogodku, ki jih v Sloveniji kar naštepavamo, pa se nič ne zgodi, je to, da je neka potreba, veš, se mi zdi, da bi radi tudi storilce dali v en predalček. To so pa taki. Blazno sem besen zdaj na to, da nekateri prehajajo skozi razlago, da so to psihopati. To je čista neumnost. Storilci so zelo različni in oškodovanci so zelo različni. Veš, tako poskušamo vse na en imenovalc dati, pa bomo pa razumeli, pa bomo pa znali, kaj narediti. V resnici ni tako. Ogromno stvari nastane iz dolgčasa, ogromno stvari nastane iz neke objestnosti. Ogromno stvari nastane zaradi tega, ker so ljudje brez empatije, ali pa z neko namerno agendo, ker bi radi nekomu škodovali, ali pa v zadju materialna korist, se pravi dejansko neko ropanje, izsiljevanje. In pa zelo, zelo smo, tle pa moram reči, da sem res žalosten, smo Slovenci, ali pa ljudje, ki tukaj živimo, zelo netolerantni do drugačnosti. Še vedno ne znamo, pa tudi sam si veliko potoval, pa si verjetno videl vse neke druge kulture. Meni je še vedno tako kar olajšanje je včasih v tujino, ker vidiš toliko različnih obrazov, tudi različnih religij, načinov življenja, ki ljudje sobivajo. Mi pa tukaj to nam gre zelo težko in radi pol na neko marginalno skupino začnemo kazati s prstom. Mislim, da zdaj v tem času, ko midva to snemava, zdaj bodo na tapeti Romi, lahko so pa migranti, lahko so pa priseljenci iz bivših držav Jugoslavije, lahko so pa nekaj, lahko so pa predstavniki LGBTIQ plus skupine, lahko so pa levičari, lahko so pa desničari. Tako radi se predalčkamo. Tako da, Darko, situacija ni dobra. Zdi se mi, da to izmenjava različnih mnenj ali pa pogledov, stališč, tako si rekel, tudi drugačnosti postaja vse bolj ločena od nekega racionalnega razmišljanja. Recimo, če sem jaz levičar ali pa desničar, pa nekdo obratno, in se kar ne morava strinjati. Ampak konec koncev je to samo nek pogled na svet in če se delček teh idej združi, se zgodi napredek. Ampak danes se mi zdi, da tudi v javnem političnem diskurzu se dogaja to, da ena stran sprejema druge in vso krivdo vali na drugo stran in tako naprej. Ja, a veš kaj, tako ne, zdaj dostikrat uporabljamo to frazo, mogoče se midva lahko strinjava, da se glede nečesa ne strinjava. Ne? Se pravi, če govorimo o nekih stališčih, sploh če bi o političnih, ali pa če bi zašla v šport, ja bi lahko navijala za dva različna kluba,
in bi se o tem pogovarjala, malo bi se prcala, ampak na koncu bi končala v bistvu na tam, kjer sva bila, ker pomeni, da bi oba dva še vedno navijala za tiste klube. Ampak to ne pomeni, da se morava žaliti pri tem. To ne pomeni, da se morava pri tem poniževati. Lahko pač soočva neka stališča, se rečeva pač, ok, jaz povem svoje, ti poveš svoje. Pravzaprav veš tega tudi mešanja, se pravi in konflikta in pa nasilja je ogromno, ne. Po eni strani se zelo izogibamo konflikta, da se namo skregali, pa v resnici je včasih treba skregati. Skregati okoli nečesa, ko ne misli v isto, ampak to še vedno ne pomeni, da sva nasilna. Hkrati pa potem prihaja do teh, mešanih scen, ko ljudje zamenjujejo nasilje za konflikt, pa bi radi nasilje reševali z neko mediacijo, recimo, to je zadnje čase. Nasilje se ne rešuje na ta način. Pri nasilju je jasno, da gre za neko zlorabo moči. Ampak če bi midva soočila neka mnenja, načeloma sva enako močna in bi lahko v nekem spoštljivem tonu dala na mizo argumente, nekaj za, proti. Tudi če bilo to politično, se pravim, ali pa o nekem svetovno-nazorskem smislu, ali pa o filozofiji. Ampak tega je zelo malo. Zelo veliko je lajanja ena drugega, lajamo tudi v obliki sovražnega govora, na spletnih komentarjih. Danes sem spet naredil to, jaz jim rečem, da je to mazohizem, ker grem pol, pa si veš, kolikrat sem si rekel, ne bom več bral komentarjev na neki, ampak sem šel seveda brati in me že čez 15 minut sem bil tako mislim, kje je živim, ker to niso pisali roboti. To so pisali realni ljudje, ki živijo tle med nama in včasih si ne morem misliti, veš, da je tako. Kje živim? Kje živim? Razmišljanja. Jaz sem se odločil, da ne berem več novic. Da jih občasno seveda preberem, da vem, kaj se sploh dogaja, ampak koliko je v bistvu, ko 14 dni nehaš to brati, koliko lažje greš čez vse izzive in tako naprej. In je ena zanimiva izkušnja iz Brazilije, ki sem šel na Marakane gledati fuzbal, in je naša kolegica pač Andres tam kupila na štantu in pridemo gor, smo dobili neke karte tam, ki smo jih kupili zunaj na črnem trgu in smo ugotovili, da je VIP, ne. Ja, okay. In dobimo od nasprotne ekipe, tiste, ki smo mi imeli dresa, ne. Še Brazilci so zelo vročekrvni, tako že tam so divjali na štadionu, sem jaz tako videl, da je to kar precej nek tak močen derbi bil. In kaj se je zgodilo? Tam nas vidijo, skje ste Sloveniji, koliko super, najbolj zagreti navijači nasprotne ekipe so nam tam pivo nosili in tako naprej, ne. Ampak koliko to sprejemanje, da ni mi bilo zabavno, da smo mi imeli drugačen dres tam, da mi je bilo to cool, ja, pa se, a veš, mislim, da bi recimo tudi samo to zgodbo huliganstva v športu bi mi lahko že zdavnaj presegali. Te zgodbe so bile že narejene, in so imele tudi tragične posledice, ampak mi še vedno furamo isto, pri nas še vedno je to, a zdaj Dragonsi pa Viole, je zadeva, ne gre toliko za navijanje, kolikor gre v bistvu dostih primerih v bistvu za nasilje. Čist brez veze. Veš, recimo, ki se glih pri tem, jaz se navijam za Jesenice v hokeju, od nekdaj sem kot Ljubljančan, se mi je zdel vedno tako, ene vrste tako upor in kadar sem šel na tekmo, sem seveda šel na tribuno od Steelersov, pač za šalom in tako naprej in pač v rdečem in smo pač bili na nek način tudi verbalno pravzaprav nasilni do Dragonsov in pa smo mogli let ločeno ven. Ampak zdaj malo, ko sem starejši, ne bi več tega počel. No. Tako se mi zdi, da razumem navijanje, ampak ne bi šel pa do takih ekstremov, ki se mi zdi, da to ni okej, no. Da nič dobrega ne sporoča temu svetu. Pa sploh, ko so tam mladi ljudje, da vidijo nas stare norce, a veš, da se deremo na sodnike in na druge in da jih žalimo. Ne vem, če je to treba. No. Odkje ta identiteta, ki si jo ljudje postavijo, recimo se identificiraš s klubom ali pa z neko ideologijo in pol to do te mere zagovarjaš, da si pripravljen biti sovražen do drugih? Veš kaj, jaz tle gledam na to, malo gledam to plemensko, no? Gledam kot to, da so to naša plemena, kateremu bi radi pripadali. Meni se zdi, da pač človek je uspel, veš, mi nismo neki izjemno močni, nismo neki zelo veliki, nismo strupeni, nismo ful nevarni, no? Ampak smo pa, recimo, da smo bili pametni, ampak v skupnosti smo uspeli in loviti živali in uspeti. Se pravi, skupnost je tisti naš temelj, biti v nekem, jaz bi temu rekel, v nekem plemenu. V tej sodobni družbi so se ta plemena zelo porazgubila. Mi imamo tako malo identifikacije, to me je ravno za en tujec spraševal par dni nazaj, če smo mi ponosni na to, da smo Slovenci. In sem imel ful težave to razložiti, sem rekel, ja, pri športu.
ko naša himna, pa ko gre, a veš, pa ke, ne vem, pa Pogačar dobi tur, pa to nam je res, ali pa Janja Garnbret, to nam daje šport, pa drugače pa zelo težko. In pa so te majhna plemena, ki imajo pa zelo enostavno ideologijo, če tako rečeš. Ker se če jaz navijam za Tabor Sežana, je simpel. Navijam za Tabor Sežana, imam barve, oblečem se in to so moji ljudje, vendar hitro se pa naredi to smo mi in to so oni drugi. In te drugi so pa tisti, ki jih ne maramo. In tle je pač tako, moji ljudje, oni, se pravi ne, da bomo mi z njimi kaj komunicirali, ampak to so moji nasprotniki, žal pa doskrat tudi prav sovražniki. Ne? Neko psihološko sidro. Ja, seveda. Ampak, a veš tudi, to so mi tudi ljudje, ki ne marajo toliko zelo športa, povedali, ko so kdaj zašli, jaz pa res šla zelo v šport, za mene res zelo privlač cela ta euforija, ki nastane, ampak ko greš na štadion, ljudje, ki so nešportniki, so rekli, mene je tam vzdušje potegnilo za sabo. Zato, ker prideš, pa se ozreš okoli, wow, pa veš tam ljudi, pa kar enkrat začneš skakati, dor ne skače ni Slovenc, pa sploh ne veš, za kva to delaš. Ne? Ampak ima zelo taka primarna čustva, veš, jezo, veselje, radost, gol damo, nekaj naredimo, wow, noro dober je. Ne? Zelo nas nagovarja, hkrati smo pa takrat povezani, ne? To smo mi. Tako da, ja, ima pač zelo veliko teh socialno-psiholoških vidikov, zato tudi športu tako dobro gre po celem svetu. Ne? To je pač tak, hkrati je pa to velik biznis, ne? Ki vleče nore denarje za sabo. Ja. Meni je bilo zdaj zanimivo v Ameriki, pač hodim okoli s protezami, in pol vsi mislijo, da sem nek veteran. Vojni veteran. In dobesedno sem dobil zajtrk plačan, ker je gospod tako naprej plačal in je rekel, hvala za thank you for your service. Thank you for your service, yeah, Jaz, like your... Ne, nisem jaz veteran. It's okay. In dobesedno res poštujejo to, kar ljudje dajejo, njihovo ta patriotizem. Ja. Mi pa tega res ne znamo mogoče. Ko Slovenci, ko govorimo o Sloveniji, znamo zelo dobro opisati njene naravne lepote. Ja, točno. Ne znamo pa mogoče kot identiteto opisati, kaj Slovenci smo. Ja. Kaj nas dela močne, zakaj smo se recimo skozi zgodovino obdržali, kljub temu, da smo bili vedno del večjih tvorb, ampak smo še zmeraj močni. Ja. In danes, ko mene ljudje vprašajo po Sloveniji, jaz rečem, mi imamo izjemne podjetnike, imamo izjemne športnike, znanstvenike, glasbenike, vse imamo izjemno. So nadpoprečno, kar lahko dobiš. Ja, to je zanimivo. Tudi ta debata naša v petek, ko so bili tujci za mizo, je šla okoli narave. Zdaj, tako, zelo enostavno je reči Bled Bohinj, Postojnska jama, Piran, imamo to. Ko pridemo pa do res ene take identitete, smo pa zgubljeni. Ne? Sicer je res, da tudi ta naša mogoče samostojna zgodovina je relativno kratka, da imamo mogoče jezik, kjer pa nas je kar malo sram sicer pol reči, zdaj, ok, Cankar, ne, Cankar ima tudi ta prizvok, da ni zdaj to cankarjanstvo, ne, ampak naši pisatelji, umetniki, veš, na kaj se spomnim, Darko, pri tem leta nazaj, ko sem bil v kempih, pa so za avtodomi prišli Danci, je bilo meni noro, da so bili te avtodomi ovešeni z danskimi zastavami. In gor pisali, we are red, we are white, we are the Danish dynamite. In to je bil v bistvu slogan tudi njihove nogometne reprezentance. To je bilo pa glih takrat, ko je Jugoslavija ni smela sodelovati, pa so Danci prišli z wildcardom, pa postali evropski prvaki. Ampak nema veze, veš, meni je bilo tako noro, da so bili cele avte polepljene in da je folk nosil zastave kot danske zastave. Mi tega ne počnemo, sem zdi kar mal sram, ne, tako, da bi to počel. Ampak ta res zdrav patriotizem v smislu tega, to je moja nacija, to je moj jezik, to so moji ljudje. Ne vem, tako si ti rekel, veš, ne znamo se upreti na to, pa imamo res izjemne ljudi, ne samo pri športu. Ne. Ampak kar tako malo se tako, neki ne bi tega. Ne. To je škoda in to mislim, da nam dela precejšno štalo. No, tudi skrat v javni debati ali pa se ljubezen do domovine ali pa patriotizem enači z ekstremizmi. Ja, z nacionalizmom, kar pa ni isto. Ja. Ne, to je pač to, da sem jaz lahko ponosna, to, da sem Slovenc, pa na svoj jezik. Ampak, veš, tudi tako, spet, recimo, meni res ni problem govoriti v angleščini s komarkoli, jaz zaradi tega se mi zdi, da kot Slovenc nič ne zgubljam. Jaz vem, da pač ne morem zdaj nekomu reči, ti pa moraš govoriti slovensko, če je prišel tujec. Meni res ni problema. Moj jezik bo še vedno ostal moj jezik. Jaz bom še vedno pisal v svojem jeziku, pa govoril v svojem jeziku.
In seveda meni se zdi to, da če imam rad to deželo pa ljudi, ne rabim za tega sovražiti nekoga, ki pride od nekje druge. Ne vem, zakaj je bilo to dvoje povezano. Veš, tako da, ampak res se gre pa dostikrat na nacionalizem in na to, da pač je to v bistvu patriotizem in domoljubje. No, nimam pa pojma, kako bi do tega prišli. Je pa res, ne, da okay, ti si res toliko mlajši, ampak a veš, tudi naša ta zastava je bila v zadnjih dnevih pred osamosvojitvijo zelo na hiter spackana. No. Tako ta grb so narisali na hiter, pa so ga fliknili, da so lahko izobesili. Tako, ne vem, pa ta naša menjava za Slovakijo je malo smešna, sem po svoje pa tudi ni toliko smešna, ker jaz vidim, veš kaj, jaz veliko šah igram, no, na netu, ne. In ljudje so da gledajo na majhno zastavico in itak nič ne vejo, ne. Pa moram reči Luka Dončić napisati v chat in vsem jasno. Ampak res pogrešam tudi, mogoče tudi preko, ne vem, jaz se težko tudi s to zastavo identificiram, bi bil ful vesel, če bi bila neka pobuda nečesa čist novega, veš, pretvoriti identiteto, preč gremo čist na novo, no. Ker sem bil na eni prireditvi in je bila ideja o menjavi, mislim, da zastave pa himne, tako tak bučen aplavz. A res, okej? Ja, tako prav, ne vem, voditelj, kaj je bilo že nekaj aloheco rečeno, da bi dal peticijo za spremembo. Ja. In so si tako, ja, zamenjajmo. A res? Meni je bilo šokantno. Ja, a veš, pač eno je to, da tudi zdaj, no, še to zdaj nas še menjajo z Rusijo, ne, ker ljudje ne vidijo tega majhnega znakca, ne. Ne vem, tako, to so pomembne stvari, no, pa se sam vidiš tudi, kakšne težave imamo pri dresih športnih, kakor ne vemo, pa so zeleni, pa zakaj zeleni? To zelena je Ljubljana, pa naše barve so vendar druge, pa kar ne znamo se obleči, pa nekaj tam mutimo. Ne vem, to mislim, da nam škodno pri identiteti. Sej identiteta oziroma tudi ekipe, ki delajo recimo poslu, ko firme hočejo alignati time, oziroma kako se lepše pove, morajo ta prvo najti tiste vrednote, ki vse družijo, da jim lahko sledijo, da lahko potem postavijo cilje na podlagi tega in jih oni sledijo. Tako je, vrednote so osnova. Isto je v Sloveniji, sicer vem, da neki se ukvarjajo s tem vrednote Slovenije, ne, da bi se postavili neke temeljne vrednote, po katerih Slovenci živimo. In pol bi se lahko vsak državljan z njimi kakor tok identificiral in bi lahko se potem identificiral z zastavo, s himno, z vsem, kar Slovenija je. Izven, poleg seveda naravnih lepot. Ampak se to je lahko, ne, recimo ta, da bi bili ekološka država, ne, to je lahko ena taka, da smo zeleni, da pač sama smo res, nismo glih, ne, a smo prijazni. Ja, do ene mere smo, mogoče, če srečamo turista, tle na cesti ga mogoče namo glih na brcal pa v Ljubljanco vrgal, a smo pošteni? Ne vem glih najbolj, a veš, kaj nas drive, a smo res toliko delovni? Ne, jaz mislim, da nismo tako delovni. No. Ampak še vedno ne vemo, vrednotno ne vemo, kje smo. In tle se začne, ne, tle pol, ampak ne vem, jaz nisem videl nobenih resnih pobud v smeri tega, da se mi združili, kva smo pa kam gremo, pa kaj bi, tako kot nacija, kaj bi mi radi. Je pa spet, zdaj bo pa že 10-tič omenili, ampak pri športu smo pa vsi povezani. Ne, in to so pa pol kar naše nagrade. To je meni tako, mi smo zmagali. Mislim, ti si zmagal, če si zmagal. Zmagali, pa oni so zgubili. Ja, to je pa najbolj znanih navijaških uspehov. A ni noro, ne? Ker pri porazih smo pa grozno, kruti. Evo, zdaj res, bova kar v športu zdala, ampak bral sem spet sem to napako, pa sem bral te komentarje nad našim selektorjem Sekuličem od košarkaške reprezentance. Ja, res ni ratal, ne vem kaj, imeli smo Dončića, tralala, vse to živo, ampak kaj so ljudje temu človeku obesili? Jaz upam, da on ni bral tega. To so bile strani in strani žaljivk, vzdevkov, popolnoma nesposoben, idiot, Gargamel in tako naprej. Ampak če bi pa slučajno odnesli medaljo, bi ga pa nosili po rokah. Ne. To je en zanimiv ta paradoks pri nas, ko ekipa zmaguje, so polne, recimo zdaj nogometne stožice so vedno polne, ne, vmes so bile prazne. Ne, Ja. in znamo se identificirati z zmago, ne znamo se identificirati s porazom. Ja. In v tujini, recimo, ko gledaš NBA, vse te ameriške lige, ali pa so vedno polne dvorane, da v bistvu jim je dosti vseeno, zmagujejo, zgubljajo, zato ker je športni dogodek, je za njih
družaben dogodek. Oni grejo tja na hot-dog, pa napijo s prijateljem. Ali smo še zmagali, super, če pa nismo, pa dajmo se malo jeziti, pa gremo naprej. Ne. Pri nas se pa mi, ne vem, enkrat sem bral eno zanimivo, mislim, da je psiholog ali je raziskoval to temo in članek pisal o tem, da mi svojo neko notranjo praznino kdaj zapolnjujemo z zunanjim dejavnikom. To je pa zmaga športnike. Pa rečemo, ok, mi smo zmagali in smo se s tem napolnimo, ali pa pismo so za nič. Ja. Se veš, to je taka kar mal tipična slovenska, pa sobota pa nedelja, ne? Veleslalom gledati, smučanje, skoke, biatlon, če nam tle gre zimski športi, če nam gre, je nedelja v redu, če pa ne gre, se pa je zimo. Ampak lepo si omenil to, no tega nisem še nikoli nobenemu povedal, ampak je sem eno obdobje idejo, da bi zapustil Slovenijo. Hotel sem se preseliti v Pittsburgh, zato ker navijam za bejzbol ekipo Pittsburgh Pirates in sem šel tja gledati na spletno stran in sem videl, da oni pač seveda ogromno ljudi zaposlujejo, to je pač ogromna firma. Ravno to me je pritegnilo, da je pač dogodek tekme, ki traja v bistvu 5 ur, je v bistvu to družaben dogodek, ker je ogromno enih stvari, pač šport je zraven, pa sploh bejzbol je tako noro razvlečen, ker se v bistvu nič ne zgodi. Mislim, v 5 urah se zgodi za pol ure, pa ko so pauze, pa menjave, pa to, ampak ja, ljudje pridejo tja s celimi družinami, pridejo se imeti, podružiti z nekom, pojesti neki, biti z ljudmi, in to jemljajo kot pač eno, šport je zraven kot ena prijetna dejavnost, ampak je to družabna dejavnost. Ne vem, če je to pri nas tudi tako, se mi zdi, da ni. Se mi zdi, da je tako, da res tako noro hlepimo zgolj potem, če je zmaga, vse je v redu, in če je poraz, so pa seveda drugi krivi, od trenerja, mislim, selektor, trener in igralci, mi smo pa spet čisti in smo kavčari, to pravi. Ja, zanimiva filozofija, ampak ja, smo pa najglasnejši navijači povsod, ko gremo. Ja. Jaz sem doživel, da rečem na svetovnem prvenstvu 2019, edina stvar, ki jo še nisem v življenju doživel kot športnik, da so me prišli podpreti iz Slovenije. In takrat to je bilo v Londonu in se pravi društva rejniških družin je organiziral Darko Kranjc. Darko Kranjc, ja, ok, ja. Pa plus bivša punca, plus nekaj prijateljev, še sem imel 10 ali 15 navijačev, nekaj takega. In to je bilo tako, da v tisti dvorani tam v olimpijskem bazenu v Londonu so bili najglasnejši. In ko sem prišel na štart, tako priješ v korum, ki te ne more popisati, prva stvar, Darko, Slovenija, imaš tam le gor navijače. Ja. Tak kažink so ga naredili, je bilo... Ne, pa sej, to je ravno ta lepe strani, ravno, ko gre obe smeri, koliko je dober verjetno za enega športnika videti svojo zastavo gor, pa tudi če je 5 ljudi. To sem se zdaj s plavalci tudi pogovarjal, ko so bili, kje je bilo že v Budimpešti, nazadnje, ko je pač probala naša... Eni od slovenske delegacije so pač raj pančkali v hotelu, čeprav so bile že zjutraj plavanja, pa je ena pač članica rekla, pa dobro, a gremo lahko na bazen, pa saj 15 tam zastavo drži, kako bo naša skočila v vodo. To res pač nekaj pomeni, da nisi do tega ignorantski. Sam, ko se pa vzamemo skrb, znamo biti pa zelo glasni. Mi smo imeli vedno hec, takrat smo 2-3, smo plavali na svetovnem prvenstvu ali pa velikih tekmah Slovenije. In pol so napovedovali, lane one from Brazil, pa vsi tako, pa vse v nedvorane, pa Spain, England, pa Slovenija, je. Na srečo smo se pa tudi iz Balkana vsi podpirali med sabo, tako so pa Srbi, Hrvati, Bosanci vedno navijali. Smo vsi drug za drugega navijali, tako da se pa vsaj malo ljudi nabrali. Tudi ko sem bil na Nizozemskem, recimo, tam je trener imel 15 plavalcev. In ta prva stvar, ko je rekel, sestanka, mi smo individualen šport, ampak smo ekipa. In na tekmah nikoli, nikdar ti nisi v hotelu, ko nekdo drug plava. In je bilo pravilo, da navijaš za soplavalce. In tudi, recimo, jaz sem takrat pač bil v Sloveniji, pa sem bil del njihove ekipe, so oni zame navijali. In jaz za njih. In nisi smel manjkati razen če si bil bolan ali karkoli, to, ker je bil to ekipni duh. In tudi pol, ko je nek plavalc imel težavo, motivaciji, karkoli, rezultati niso šli, so drugi njega vzpodbujali, da je rasto, se pravi, so ga dvigovali. Ja. Spet smo pri tem, koliko je pomembno, da smo skupnost, da skupaj držimo. Pri ekipi je to še mogoče, deluje res malo bolj enostavno, če smo člani ene ekipe. Ampak človek
kot posameznik, jaz mislim, da ne more uspeti. In da je to tudi napaka, ki jo zdaj zelo, zelo promovirajo, veš, ti moraš uspeti kot ti, po možnosti na račun drugih. Ne, mi uspevamo v skupinah, večjih, manjših, za podporo en drugega. To je pač način tega, kako smo k vrsta, po mojem, uspeli. In če bo šlo v smer tega, te velike individualizacije, jaz mislim, da bomo propadali. Ne samo to, da se bomo veliko težje pogovarjali, zmenili, ampak vsak bo rinil po svoje in to ne bo dobro. Sem imel enkrat eno zanimivo predavanje na temo digitalnih odnosov. Sicer sem pogledal samo za začetek, ampak da lahko malo več poveš. Ti odnosi v bistvu, danes ti vse bolj na dosegu roke, imaš Tinder, misliš, da je tako nek klik, v resnici pa tisto, kar ljudi resnično povezovalo, je kemična, tista navezanost, povezanost, da si ti začutil navezanost do nekoga, danes si pa v bistvu samo na vizualno. In pol, v bistvu, ko pride do dejanskih realnih odnosov, ugotovimo, da je ogromno neke praznine. Ja, veš kaj, zdaj, super, zdaj si načel, tale bo pa velika tema. Meni se zdi pomemben to, da pač ne gledamo več kot digitalen pa realen svet, kot dva ločena, ampak to je ves čas povezano. Ne? Res je čist povezano, sploh pri mladih, ki so mlajši, zelo težko, da bi šlo do neke ločnice. In ta mašina, ki jo nosva oba dva v žepu, je nora mašina. In to je lahko noro orodje za veliko stvari, lahko je pa tudi orožje. Se pravi, lahko z njim tudi škodem. Zdaj, veš to, vizualno, zdaj smo delali eno foro, en eksperiment, rečemo, jaz sem bil v eni skupini mladih, se jih vprašal, sploh še obstaja način, kako bi recimo nek mlad fant nagovoril mlado punco, ali pa obratno, ali pa punca, se vse, ampak dva mlada človeka v realnem svetu, v lokalu, in so mi rekli, no way. Se pravi, kakorkoli smo testirali razne fraze, a ti lahko rečem, Žijo, kaj počneš, a ti lahko kupim pijačo, všeč si mi, neki, nič ni šlo skozi. Se pravi, vsi so rekli, ne, povezava mora biti najprej digitalna. Ker je tako, sem jaz pol ne razumem, kako je za vraga, če tebe vidim prvič, kako ne jaz vem, kaj ne te pol s face recognition probam najdeti nekje, ali pa mi nekdo reče, to je pa una, ali kaj. Tega mi sicer niso znali povedati, ampak veš, na nek način pa je tudi neka podobnost. Tudi v realnem svetu mogoče najprej štartamo na vizualno. Mi smo zelo vizualna bitja in gledamo se. Sej, v bistvu od handicapov je slepota je zelo za človeka, zelo obremenjujoča za tega, ker mi se znajdemo na ta način. Tako da, vizualno, ampak zdaj na nekem Tinderju pa greš cak, swipaš levo, desno, ampak prvi filter definitivno je vizualen. Realno in digitalno. Ampak od tem naprej pa to verjetno ne bo dost. Ker pomeni, zakaj se bova midva zdaj, kaj zdaj iščeva? Iščeva zgolj seksualno vezo, potem je to pač one night stand in gremo vsak po svoje. Ali iščemo za neko trajno zvezo, kar pomeni, da se bomo morali priti pa do klika na mnogo več stvareh, kot je samo to, da je vizualno Tudi, se pravi, okoli vedenj, ki jih počnemo, kaj nekdo rad počne. Veš, ta fraza, nasprotja se privlačijo, je zame čisti bullshit. Nasprotja so mogoče zanimiva, ampak zelo težko ti živiš z nekom, ki sva si takole zelo različna. Načeloma iščemo bolj podobnosti. Pa so pa še te bolj komplicirane stvari, se pravi stališča, vrednote, prepričanja okoli nečesa. Kaj mi dva, se pravi tudi kaj dva človeka delata za preživetje. To ni tako enostavno, ker so tudi dela, ima zelo različne ritme. Če vzamemo recimo spet glasbenike, igralce, to je zelo specifično. Vaje, pa zvečer nastop, pa ti partnerka pride ob 2 zjutraj iz predstave, ti si pa učitelj, ki zjutraj vstaješ ob 7 ali pa nekaj. Tako da, če je to, mislim, je pa res, da seveda je tisto, kar nas poskrbi, je pa to, da so se stvari blazno preselili na digital, kar pomeni, da je ta svet močnejši, pravzaprav ratuje kar realen, sploh pri mladih. Zdajle, ko bo šla ven, če bodo kakšni mulci tle šli iz osnovne šole, iz osnovne šole jim vzamejo zdaj naprave in pol jih dobijo nazaj in pač valjda so vsi. Glih včeraj sva ženo šla v shopping in sva se nazaj vračala z avtobusom in je bil avtobus prav poln enih, tako 12-13 let starih fantičkov, ki so bili očitno družba in vsi so igrali igrco na busu in se v bistvu so se prek igrce en z drugim pogovarjali. Ker pomeni, na to bomo morali najti neke odgovore,
odgovor je, kako v tem svetu živeti, pri čemer s tem svetom živeti, pri čemer ogromno odraslih sploh nima pojma, kaj se tam dogaja. A so odnosi, meni se zdi ta digitalni svet neka bližnica do tistega, kar si želimo doseči, ne? Se pravi, ti hočeš priti do odnosa, kaj boš naredil, namesto da se boš potrudil lepo napravil, na parfumo, uredil frizuro, šel v lokal, zato da boš, kot pravi samec, tam ujel ta boljšo samico, ne? Ampak v bistvu danes lepo 2 slikce daš na Tinder in si v 5 minutah imaš že možnost tega procesa. Ne? Sam to jaz ne bi rekel, da pač mi kakorkoli lovimo samice, ampak jaz sem še vedno tem, da se mi pač moramo nekje poštekati. Ampak ok, rečva ta old school, greš v lokal, ampak zdaj tako, veš Darko, v Sloveniji je večina lokalov pač prepitih z alkoholom. Ker pomeni, da bi to pomenilo, jaz recimo ne pijem več zdaj že par let, ker mi je alkohol naredil kar precej štale, poleg pa kadit sem tudi nehal, pa tako naprej, pa te pamet sreče, ali kva bi rekel. Zdaj lokal, kjer je zelo glasna muzika, pa je veliko alkohola, mogoče ni plec za spoznavati ljudi. Zato, ker sem jaz moral dreti na te, mislim, a kaj pol greva ven, ali kaj, a veš, jaz pogrešam place druženja v realnem svetu, ki bi bili malo bolj mirni, in bi bili dejansko tako, kot bi rekel, pač Tinder v realnem svetu. Se pravi, ne da mora vedeti res v en kafič, kjer je noro glasno zvečer, kjer je pol ljudi že itak pijanih, pač lahko preše do fizičnega nasilja, to ni. Kam bo šla zdaj? Na pesniški večer, v knjižnico, na pogovor, ok, mogoče, na športni dogodek, ok, a bo šla laufat, mogoče, a bo šla plavat, mogoče. A je to, a se v bazenu lahko, a se v garderobi lahko. Ne vem, ratele seveda to pač nadomestek za iskanje pač ljudi, ki so ti, ampak vse vedno iščeš nekoga, ki ti bo, s tem, da digital lahko deluje malo bolj varen, ker res lahko nekoga gor poiščem in če nekaj ni, tink prekinem. V realnem svetu, če se midva že zapleteva v nek razgovor, zdaj te že imam tam, ok, kaj zdaj, ne? Kakor manjše tveganje, samo ne vem, jaz mislim, da moramo živeti z obema. Jaz mislim še vedno, da digital je zelo dobro orodje za marsikaj. Recimo spet pri muziki, noro, kaj ta mašina zmore. Ne? Se pravi, tisto, kar bi jaz moral včasih iskati, ne vem kam je, v Gorico, po Ploščo, v München, ok, zdaj meni dostopno, jaz ti lahko rečem, Darko, en dober komad sem slišal, poing, dač ne bi bilo te šanse. Orodje je dobro. Ne? In tudi za spoznavanje ljudi ni tako slabo orodje, lahko je pa orožje, ne? Lahko je pa zelo, ampak uživanje pa tudi, veš, zdaj recimo se prav, zadnje čase se zelo veliko ukvarjamo z slovenskimi veselicami, ki en del pač naše družbe trdi, da so to pač tradicija, ok, so tradicije določene mere, ampak to je tudi polje velike količine spolnega nadlegovanja odraslih tipov, toliko starih so midva, nad najstnicami. Se pravi, kjer se naliva alkohol in se proba priti do spolnih odnosov z 16-17 let starimi dekleti, ki pač po Sloveniji pa nimajo kam iti, ker mi povejo, da so samo veselice, ker ni nobenih normalnih klubov, ali pa normalnih, drugačnih, no rečemo normalnih, drugačnih, no, ni nič. Vse se zapre ob 10 in pol je veselica. Na veselici so 50 let stari norci, ki pač nalivajo alkohol in hočejo imeti seks od 16-17 letnic. Okay. To realno obstaja. Tega ogromno. Vsak petek. Vprašaš 16-letnice, ki so malo bolj, v Ljubljani je tega malo manj, tle smo mi v enem varnem balončku tega naših kvazi mesta in imamo klube, imamo lokal, imamo Metelkovo, imamo Ortobar, imamo Mediapark, Cvetličarno, Kino Šiška, wow. Pogreš pa v Celje, vprašaš gimnazice, kam pa vi hodite zvečer, pa rečejo nikamor, zato je vse zaprto, mi čakamo na veselico. A pa poslušate narodno zabavno glasbo? Ja. In tako, res. Ja. In tako, no, ok, mislim, meni je to tako, jaz sem malo šokiran. Tako, kaj pa rock, metal, karkoli. Ne. In kaj se tam dogaja? Enač pač stari tipi nas nadlegujejo in hočejo pač spati z nami, that's a fact. To so prijatelji od naših fotrov, pijani vsi, je veliko alkohol, ampak se je tako Slovenija, tradicija je tako. Tradicija, ne. Si gledal film, novozelandski film We Were Warriors Once. No, prvi tatu imam zaradi tega filma, Once Were Warriors. Ja, Hrbtu, ki ga zdaj nam kazal. Ja, seveda, to je pač bil. To je najbolj šokantnih filmov, kar sem jih pogledal, ker me je... No, na koncu sem bil, ne vem, mislim, da sem še pol ure sedel tam tako v tišini, sem rekel, what the fuck. Ampak si pa eden redkih, ki ga pozna, hvala, ker si to omenil. To je bil film, evo, le zdaj mi grejo, to je bil film, ki mene čist prevzel, ko sem bil mulc, ja.
In ta to, varnost, ki jo ja. moraš zagotoviti, recimo kot otroku, kot ta je Ja. pa alkoholizirane prijatelje vozil v V bistvu eden od njih je bil spolni zlorabitelj za hčerko, Ja, ampak tako. fotor je bil brutalen. Ne. Ok, tle gre pa lahko v anekdoto. Ne. Ta igralec, seveda je zelo prijazen človek, ne. Ampak si videl, ki je igral, on je igral res brutalnega Maora in on je potem kasneje imel kar dobro kariero. In seveda vsi so potem, ko so šli z njim snemati, so šli pogledati ta prvi film. On je rekel, ne, jaz nisem tak drugačen, ampak on zgleda noter nevaren, brutalen, mišičast, tetoviran Maor, ki je hkrati pač pijanca. Ne, in je tako, ja, super, da si to, prvi človek je to omenil, da zelo pozna ta film. Ja, in ja. ena druga stvar, ki me je pri tem filmu mogoče šokirala, kako ona ni mogla izraziti tega, kaj se je zgodilo. Ti si v zadnjem obdobju predvsej o teh stvareh tudi govoril javno. To varnost, ki jo imamo, ne, ker dostikrat se nam zgodijo neke situacije, ki se nekomu zdijo nepredstavljive, ne, nasilje v družini, karkoli, spolna zloraba. Tega ljudje ne upajo na glas povedati, ker se bojijo, da ne bodo slišani oziroma da bojo obsojeni zato, ker to povejo. Ja. Kaj lahko naredimo v bistvu, da Ja. to okolje naredimo varno? Ja, mi smo precej tabuizirana družba, pri nas se malo govori, mogoče zadnja leta malo več o slabih stvareh. Se pravi, tle fulejnih nivojev. Ne. Eno je sigurno to, kakšna je klima v družbi, ker lahko vsi naredimo nekaj za to, da rečemo več odprtosti, več govora javnega o tem, zelo vpliva na tiste, ki so tiho, ker ko spoznajo sploh ljudi, ki imate določen vpliv. Ne. Jaz bom rekel, zdaj, tudi ti imaš določen vpliv in si ga ves čas imel. Kot športnik, ampak tudi kot pač osebnost, ki jo ti žarevaš. Ne? Ker pomeni, da določen ljudi imaš vpliv in če ti rečeš, da se je tebi zgodil nekaj neprijetnega in da je to pač ima vpliv tudi na druge ljudi. To je en del. Drugi del je to, da pač moramo vedno več govoriti o tem, da to naše zanikanje, ta avtomatična reakcija je pač res zelo škodljiva. Pred kratkim sem govoril z enim znanim Slovencem, moškim, ki je tudi spolno nadlegovan v javnosti. Se pravi, pri slikanju se mu lahko to zgodi, da ga pač želijo ženske prijemati za njegove intimne dele. Problem je bil v tem, da se njemu zdelo to, se to ni nič takega. Ampak tudi to je nadlegovanje. Te drobne, sploh pa recimo, kaj se dogaja v družini, imamo pa še ta velik problem, da je ta družina v Sloveniji zelo visok na lestvici vrednot. Ne, družinski odnosi so pa tako pomembni. Kljub temu, da je veliko naših družin slabih, polnih nasilja. Ampak ko rečemo družina, je pa tisto ne tikaj družine, ker pomeni, ker se meni dogaja za 4 stenami, je moja stvar. To, ne, tako tudi otroke dojema veliko ljudi kot neke vrste predmeta, ne, da jih pač poseduješ. To so moji otroci. Jaz z mojimi otroci lahko delam, kar želim, ker je pač čist noro. Veš kaj, mislim tako generalno na to, jaz mislim, da več, ko je odprtega govora o tem, se družba nekoliko senzibilizira. Imamo pa velike težave na 3 področjih in sicer to so verske skupnosti, kultura pa šport. Zato, ker tukaj imamo ljudi, ki so lahko zelo ugledni in prinašajo za sabo pač zelo veliko ene socialne moči in tam se je pa veliko težje postaviti nasprotne. Če ti dam za primer, kar se je zgodilo zdaj takih nadlegovanj ali pa poskusov posilstva, ki so ga izvedli eni taki socialno ne preveč močni ljudje, so se stvari hitro sprocesirale. Ko pridemo pa do znanih ljudi, pa je pa to, on pa ne more. To pa ne mogoče, ne pa njega pa poznamo vsi. On je pa tako dober, uspešen človek in tako naprej. Ne. Tle se nam dela ta zameglitev, no, v bistvu, da pač znanih ljudi se ne bi dotikali, ampak jaz mislim, da je o tem treba pač odkrito vedno več govoriti in zelo v veliki meri tudi ambasadori ste ljudje, ki ste pač imate določen vpliv, da lahko tudi meni so se zgodile neprijetne stvari, odkrito o tem govorim, to je to. Ena izmed stvari je, da od prejšnjega gosta, Damjana Žekovič, je šel čez zelo težko življenjsko izkušnjo in tudi on se je soočil z eno stvarjo, ki recimo sosedje niso ukrepali, pa so videli, slišali verjetno, kaj se je dogajalo. Ti prej povedal, recimo to, da so bili sposobni potrkati na vrata, če je glasbo začer poslušal, če se je pa slišal, da ga nekdo pretepa, pa ni bilo nič. Ni zanimivo to. In ta element, mogoče ne bomo zdaj ukrepali zato, ker če pa bo polen nam potrkal nekoč, ali pa to odmikanje od realnosti.
Veš, kaj tudi, evo, dve zadevi ti dal tukaj, ki so pač pa mogoče tudi za tvoje poslušalce za razmislek. Eno je to, ali bi ustavili roparja, ki na cesti ropa starko. Do zdaj so mi še vsi rekli seveda, ker je pač nekdo prilaufal, iztrgal torbico, gospa je stara 80 let in laufamo za njim, ali pa ga probamo nekako ustaviti. Ali bomo to naredili, če nekdo pretepa žensko, otroka? Kaj pa, ali bomo to naredili, če slišimo čez steno? Tukaj pa, to pa ne, ker se bomo nekaj vmešavali in čisto konkretno imam dva znanca, ki se mu je to res zgodilo, ker pomeni, da se je v sosednjem stanovanje se je preselil en mlad par in vsak večer sta poslušala, kako on jo verjetno razbija. Glasno in njene krike in nista nič naredila, dokler kar naenkrat ni bila tišina. In še zdaj se sprašujeta, ker ne vesta, a je še živa, a sta se samo odselila. Veš, to je tisto, kaj rečeš tako, bil je moment, ko bi lahko nekaj naredil in pol ta moment zgine. Tako, to se mi zdi pomembno za vsakega od nas, da lahko znotraj tega, kar zmore, naredi tisto, kar je. Jaz se pač ne morem reči, da se vedno vmešavam, ker je to pač pa že malo blesavo, ampak se pa kdaj vmešam, no, tudi v javnosti, ko je nekaj tega pa jaz ne bom gledal, ali pa nehajte to početi. Zato, ker to je najtežje narediti. Ampak se pravim, še vedno primerjava. Izpostaviš se. Ja, veš, ampak veš, ta stara, pač včeraj je pač 6 moških posilil žensko, 5 jih je gledal. To je ta fraza ali pa neka floskola, ampak fora tem, da te bystanderji, opazovalci smo isto so krivi, ko pa samo gledamo, poslušamo, pri sosedih se pa veliko kregajo. Kregati je spet na tistem, če se midva kregava. Ampak če starš otroka napizdeva, tuli, žali, udari, to ni kreganje, pač to je nasilje. Gre za pač razmerja moči in tle smo Slovenci včasih tako zelo pasivizirani in raj se ne bi vtikali, ker pa bom imel tudi jaz težave. Fak! Meni se je zgodilo zunaj, bilo je v zgodnjih jutranjih urah in en model je tam svojo žensko ali nekaj je nasilovan iz lokala vlekel in se je drl na njo, da je bo ne vem kaj pretepil, hotela nazaj ali kaj je bilo. Tako, ni bilo prijetno za pogledati in sem skozi tam ene modele pogledal, sem rekel, a bo kdo to ustavil? Kaj sem dobil? Zgin kripel, da nam še tebe na gobec. Nisem sploh puno rekel, ampak sem nekomu tam, ki je to gledal in čakaj, a te zdaj nagonam, a mi už kaj naredil, tle je stole berglo. Ne, a je to normalen? Kako ti govoril, kaj je normalen? Ja. Takrat sem videl, da je tako, v tistem okolju niti nisem imel moči, da bi karkoli naredil. Sem pa šel naprej, ampak težko je, si to ne moč sprejeti, da ne moč. Ja, težko je. Ker jaz fizično itak ne morem nekoga ločiti. No, s tem imamo mi vsi po moje težave, ki se s tem ukvarjamo, z nemočjo. Nisem vedel, če me boš to vprašal, ampak dobro se me zdaj dobil v podcast, ker zadnji 2 leti bi zelo težko s tabo govoril, sem se pač ful boril z depresijo, globoko, ki je veliko povezana točno s tem, z nemočjo. Da enostavno že 20 let ene in iste stvari govorimo, eni ljudje, zdaj sem malo boljš, zato sem lahko s tabo, ampak točno to, veš, to je ta grozljiv primitivizem, ki si ga zdaj opisal. Ne? Eno je to, da te pač žalijo, zaradi tega, ker pač kripel, a res, ali kaj, a tle smo, to je, wow, sem šokiran, v bistvu, veš, da ne moramo, ampak hkrati pa ta res prav primitivna človeška narava v tem, ki pač popolnoma brez razmisleka, brez razuma, brez ene čustvene inteligence, mislim, jaz ne vem, ali res drvimo v to, da bomo sam še bolj živalski v tem, tako, kdo je močnejši, ja tem pa na lomu. Mi smo 3, ti pa sam, pa ti imaš berglo, te bomo pa nalomili. A to je fora, kaj to je. In jaz ne vem, če hočemo v takem živeti. No. Ne vem, kam gremo, no. Res grozno je to gledati. Jaz ogromno z ljudmi se pogovarjam in o vseh teh vrednotah. Pravijo razkroj vrednot, razkroj družbe, egocentrizem, primitivizem. In odkot to izhaja? Ali je to kapitalizem, ki te osami in da si pol odvisen od zunanjih dejavnikov? Če si ti osamljen, bo siguren več stvari mogel kupiti in potreboval materialne potrditve. Ali je to, da smo kot družba dosegli nek maksimum nekega razvoja, se pravi tudi humanizma, da nismo zmožni iti naprej, ampak tudi zgodovina nas uči, da ko je individualizem zmagoval,
recimo rimska kultura, grška kultura, vse velike civilizacije so na isti točki propadle. Ja, res je. In so jih premagale Ja. primitivne kulture, ki so pa imele v bistvu skupno točko, to so imeli zelo osnovne vrednote, naravne zakonitosti. Poštimane, ne? Tako je. Ja. Mislim, kapitalizem, ja, do določene mere, čeprav jaz nisem niti levičar, sploh ne. Jaz bi rad živel v družbi, rad bi živel, tako lahko malo sanjava, v tem, da ti lahko svoje potenciale izkoristiš in da ti lahko od tega živiš kvalitetno. Če govoriva zate ali pa zame, se pravi, da imaš čim manj ovir za to, da lahko si zaradi mene podjetnik, če hočeš biti, ali pa si nek freelance, motivation speaker, ampak da lahko ti od tega živiš, ne da bi moral ti delati v fabriko sploh, ali pa da bi nekdo zaradi tvojega hendikepa rekel, ne, te pa to sploh odpade, to je itak neumnost. Vendar hkrati bi pa rad dal zraven neko socialno pravičnost za ljudi, ki tega do določene mere ne zmorejo, ali pa se pravi, ali pa jim je pač teže, ker pomeni, da ne delamo razlik, če me razumeš. Ne, meni se zdi, da ne vem, tudi če nekdo ima dovolj materialnih sredstev, bi res lahko velik del teh odstopil za manj srečne, za manj privilegirane. To, da imamo mi lačne ljudi, jaz jih srečujem v mojem naselju upokojenke, ki pač fehtajo za hrano. Res so delale 40 let in me res boli, da ena druga upokojenka mi je prejšnji teden rekla, ki ima 2000 evrov penzije, rekla, klinci ogleda, bi pa več delala v življenju. Ne? To je grdo, da en človek tudi pri 70-ih tako razmišlja o nekom drugem, ki je 70. Ta gospa vem, da ima 500 evrov pa neki penzije, plača ima svoje stanovanje, plača vse stroške, točno veš, in pol ostane ne 3 evre na dan za hrano. To ni pravična družba. Ne? Mislim, da imamo dovolj resursov, da bi lahko ta gospa normalno jedla. To mi je, ali pa da imamo neke revne otroke, tudi pri nas, ne te brutalne revščine mogoče, ki jo od kje druge poznamo, ampak še vedno ni ok. Ne? Tako da razkroj družbe, ja, ampak res na tej bazični humanosti smo začeli zgubljati. V tem, da se midva lahko normalno, kot dva človeka, da imava nek spoštljiv odnos en do drugega, da ne bom jaz rekel, a si tiče fur mogoče. A je Damjan ima tudi malo čuden primek, ki je bil pred mano. Ne? On, če fur mogoče, on iz juga, ne gre on nazaj tam, kjer je prišel. Ne vem, tako ta krutost in primitivizem, ki se je razvila, to me tako prav žalosti. In, vidim, da se to začne že zelo zgodaj, tudi v vrtcih, ko se drugačne otroke izloča, žali in da tega noben od odraslih ne ustavi. To. A veš, tega, da so pač mehni, ki imajo pač močno dioptrijo, da so še vedno špeglari, ampak špeglari na ta način, grd način. Ne? A veš, to, da noben ne ustavi pa reče, vsi smo isti. Mi bo oba dva umrla. Jaz verjetno prej kot ti in na koncu bo oba dva končala tam, ko sva v krsti ali pa v žari. Ni kakšne bistvene razlike. Tu češ ti imel milijone, jaz bom pa revež, tle smo, sami ljudje smo. In kako da to ne more priti skozi, Darko? Meni je v bistvu ta šokanten trenutni užitek, oziroma živimo za danes in kot si rekel, oba dva umrejo, oziroma vsi umremo, ali pa zaključimo pot, kakorkoli to imenuješ. Ja. Ampak za nam pridejo naši zanamci. Ja. Eni imajo pač otroke, eni imamo nečake, ne kakoli, ampak ti ne puščaš se ta sam zase, ampak ga pustiš za tiste, ki za tabo pridejo. To se meni zdijo določene civilizacije, ki so veliko dlje trajajoče od naše zahodne, ker mi smo relativno mlada civilizacija, recimo Kitajsko imaš, ki je par tisoč let trajajoče. In zakaj oni vedno zdržijo vse večje krize? Ja. Ker je to cikel, ki se dogaja. Ne? Mi pa takoj reagiramo na trenutno situacijo. Ja. Imaš prav, ne? Mislim, da je tega pač iskanja trenutnega je zelo veliko, ne? Sej niti danes še nisva šla niti do gled, ali ti si začel s filmom, ampak veš, en film gledati zahteva 1:40, zdaj vse hitro, ne? Vse hitro, res rabim, da pokaž mi en kratek reel, ki je smešen, da povej mi v minuti. Sej tudi v poslu imaš dostikrat te elevator speeche pa to. Povej mi v minuti idejo, da če brez veze. Ok, se lahko razumem do določene mere, ampak vsem, če imaš eno dobro idejo, jaz bi te rad poslušal 45 minut, da mi ti razložiš. Ne vse tako hiter. Potrošništvo pri tem, ja, evo, ti tako povedal, zadnjič sem res nekaj pospravljal doma in sem najdel, da imam pač ful volnenih kap,
sem jih dubil nekje. Ne? Ampak, a veš, jaz imam samo eno glavo. Ne? Mislim, ne rabim 6 kap, kar pomeni, da 4 kape lahko res nekomu dam. Pa zdaj, ko prihaja sploh zima, pa rokavice, jaz bom dal to brezdomcem, zato ker pač ne rabim 6 volnenih kap. Pa še, ali pa ne vem, a veš, tudi recimo majice, kar precej tudi dobim teh iz muske bendovskih. Jaz vem, da imam za obleč uvrh glave do konca življenja, samo mogoče kakšne gate pa štumfe, ampak imam stvari. Zakaj ne bi dal tega nekomu, ki nima? Preveč stvari. Pa tudi mene, veš, potegne sicer, ja, pa rad si kupujem kakšne elektronske gadžete, pa karkoli, ampak jaz vse ne rabim 3 telefonov, ne rabim 5 Bluetooth slušalk, tako no, ne vem, veš, malo rabimo za to, da preživimo. Imam rad ene stvari okoli sebe, ki so lepe, pa fajn, pa uživam v tem, ampak da bi pa zdaj samo tist v petek, ki pa nimam kaj početi, ja, wow, v shopping, ker sem zaslužil dosti, pa lahko zdaj kartico potegnem. Tudi pri hrani to vidim, ne, kaj folk res tako stari, pred prazniki, zdaj smo pred prazniki, spet si bomo nametavali. A gre res pol stvari pod gancem v smeti, pa da jih je veliko, veš, tako, ne vem, ta skromnost je nekam šla v maloro, veš, to tako. Preveč želimo. Ne vem, kaj želimo, biti uspešni, lepi, zapolniti, ja. Čeprav jaz mislim, da to je zelo čustvena praznina, to, ki jo polnimo. Ta, da mogoče eni ljudje, da so osamljeni, da nimajo sočloveka, vem, da je to lahko težko, ampak tudi malo deluje, kot neka floskula, ampak imeti enega človeka ob sebi, ki se dobro z njim razumeš, prijatelja, s katerim greš lahko nekam, je res veliko vreden. Nekdo, ki te posluša, ki si v slabi koži, kaj zdaj pač, ChatGPT, da se pogovarja z mano, odlično se pogovarja, 24 ur ima cajta in odgovarja mi, ampak še vedno ni realen človek, ti si realen človek, ne? Mislim, tebe lahko primem. Sem mislil, da je ena raziskava bila, da več kot polovico pogovorov s ChatGPT-jem so psihološki pogovori. Ja. Se pravi, niti ne iskanje nekih poslovnih rešitev, karkoli, ampak samo zapolnjevanje tiste praznine, ki jo iščeš pri elektronski napravi, ki ti jih je povzročila. Ja, mislim, da je to celo povezano tudi s starostjo. Mislim, da starejši bolj iščemo pač rešitve, mlajši iščejo pa sogovornika. In ta sogovornik je dober sogovornik, zato ker je pač, se pravi, vedno je na voljo, vedno ima cajt, vedno je vljuden. Prav, da vedno ti potrbi, kar rečeš. Ja, ampak življenje ni tako. Ne? A veš, jaz pa mislim, da je vsem boljš imeti realnega človeka, ki se tudi včasih sporečeva, ampak sva saj živa. Ne, se pač lahko začutva nekje in ja, nekje skrb doživiva. Ne, tako da ta praznina, jaz mislim, da trpamo to praznino, ki je praznina osamljenosti, pa v bistvu pomanjkanja ljubezni. In vsi tisti, ki imamo težje družine za sabo, ne, in imaš ti težko družino, imam jaz, imam Damjan, smo malo v iskanju ene te povezanosti z ljudmi. Ne. Jaz vem, da konstantno iščem normalnega fotra nekje okoli, kar iščem, veš, ker na avtobusu gledam, pismo tale gospod je pa tak fajn, ali pa kakšno tako mamo idealno, jaz skozi gledam te stare gospe, jaz imam tako rad te stare gospe, so mi tako, ta bi pa lahko bila, ker pomeni, da imamo nek minus, veš, imamo neko luknjo, ne bi pa rad to si sam zatrpal z drogami, alkoholom, hrano, ful materialnimi in kam ne pol prijem, nazadnje imel pač kaj, 5 avtov, 2 fleta, pa je tako nam bogat. To ni Miha Šaleha rekel, ko je pisal o tem, ko je nehal piti, kaj je bila najtežja stvar za sprejeti, s kom sem pa zdaj družil. Ker, ali pa meni bojo pa zdaj ljudi na živce šli. Sej, to tudi vidim, tudi tam mi v živo igramo šah v enem lokalu, ki pol zvečer, se rata pač tak ultrapijanski lokal, ne? Kar pomeni, da se že počas proti meji razbijanja in tako naprej. Ja, se ti ljudje imajo družbo. Vsak večer je ista družba, tudi vidimo, da so vedno iste debate, ne? Prav krožno gre vse, malo v politiki, ta nima pojma, malo popizditi in tako, ampak zdaj pa, če to vzameš ven, s kom sem pa jaz res pogovarjal, ne? Tako to je, ja, ampak kje je ta sočlovek, ne? In, a veš, jaz vidim res veliko osamljenih ljudi okoli nas, grozljivo osamljenih, ki samo terajo, delajo neki, hodijo v službo, kjer niso zadovoljni, žal, dobijo sicer denar, ampak v službi nimajo prijateljev, v službi imajo sodelavce, vsak dela nekim 3:30, 4:30, kva pa zdaj? Ja, ne vem, pač v Alejo. Sopranovi si gledal, ne? Ja. In tisk prizor, ko mu rečejo, da se vsi z njegovim šalam Toniju, njegovim šalam smejo samo zato, ker je šef.
in tam prav počasen posnetek, ko vse svoje une bose gleda, ko neki po eno butasto šalo, vsi tako padajo dol pod mizo od smeha in pol en drug eno šalo pove, pa tako on si gleda. Ja. In tako takrat se je zavedel, da je on sam tam, kjer je. Ja. Ja, no, zdaj si še načel še to, ne, te hinavščine je veliko v tem, ne, to tudi to meni sporoča, ne, da se smečkamo, pa smejimo spet nekomu, ampak iskrenosti pa tle res falija, ne. Iskrenost je tudi to, no, da pač te človek vidi tazga, ki si in včasih nismo v najboljši koži. A ne, jaz jokam dost, ko sem pil, sem bil tudi dostkrat pijan precej, pa so me tudi pobirali kje, pa sem kozlov nekje, nisem bil v najboljši koži. A ne. Tisti ljudje, ki z mano znajo, nisem ta neka lepa izdaja, neka, veš, ta Instagram fora, da bom zdaj se pač pokazal. Ne. Če bom mislil, da ta trend malo popušča, teh prelepih, sfiltriranih ljudi, ki so pač itak čisto umetni, in tlem je pa dobra stran družabnih omrežij, kar veliki spovedi jaz vidim gor in to tudi, ali so ljudje z res določenimi handikepi, a veš, mislim, ljudje s Tourettovim sindromom resno govorijo, kako je fucking živeti s Tourettovim sindromom, to ni, ali pa po neki operaciji, ali pa karkoli. Neka iskrenost se mi zdi tudi poleg tega fake, ne, te razni filtri in tako vsi krasni. To smo tudi nekaj se pogovarjali, no, ljudje, ki se malo več ukvarjamo s social marketingom, da je pač to že malo tako, no. Se bolj avtentičnost oziroma... Ja, pa tudi zdaj to, veš, robotiziranih stvari, mogoče ta avtentičnost, tako brez filtra, normalen pogovor z nekom, ki rečeš, pač jaz sem tukaj in sem v kurcu. To je to. Pač ne gre mi dober, that's it, ne pa nek lažen pozitivizem, ki mi gre pa zelo na jetro. Sonce, če ga ni danes, bo jutro. Ja, ampak a ni lep ta svet, meni pa ni, včasih pa ni, meni pa včasih grd. Pa so ljudje fajn, ampak ne mi tle prodati neke bučke, da meni je bilo včasih težko vstati, ali pa, a veš, ne vem, težko je čez dan se prebijati, težko prenašati ljudi, vse to. Ne zdaj to, kako je fajn, mislim, to je tako sfejkano, da... Greš eno temo, ki jo imamo skupno, metal glasbo. To sem te čakal, ta je lepša. Metalci, iskreni, avtentični, divji možje ali pa žene. Ja, tetovirani, iskreni, prej so se pred snemanjem, sem ti sam tako navrgal, ampak res nekateri, tudi te svetovni bendi, metal so zdaj noro dragi. So pač res ogromne mašinerije in je ratal tako, kot neke vrste glasba za elitiste, se pravi, nek se lahko prvošijo. Drugač pa veliko prijaznih ljudi sem jaz tle srečal, res prijaznih, ne glede na imidže, ne glede na pirse in tako res iskreno dobrih ljudi. Isto sicer tudi v punk vodah, krasne ljudi, ne, tako, se pravi, to, kako zgledamo, ampak take res srčne. Hkrati pa to še vedno meni je to muzika, ki jaz pač vsak dan poslušam. Jaz brez tega ne morem. Tako da tudi, in mislim, da me bo to do smrti spremljal, ne bom neki ful spremenil okusa, ampak veš, po drugi strani imam pa tudi klasiko. In tudi v opero, ampak in tudi vidim ful primerjav sploh med metalom in klasiko ogromno. In tudi koliko res vrhunskih glasbenikov, res vrhunskih tle prosperira, se pa včasih to jemlje tako malo. Kakor satanisti pa to. Ja, dobro, zdaj obstajajo določeni ekstremi, ne tako kot povsod. Ja. Ampak jaz dostakrat, ko sem, ne vem, verjetno sem videl 50-krat več metal koncertov, kot pa obiskal veselic, pa siguran sem manjkrat videl konfliktno situacijo na metal koncertu, kot pa... Ja. Jaz pravzaprav prav konfliktnih, sploh se jaz ne spomnim, sploh kaj tudi, da bi bilo kaj, tudi ta zelo, veš, mes celo več pretepov sem jaz doživel na teh klasičnih rock koncertih. Tam sem pa doživel to, da smo se skoraj stepli. Na metalu je ponovadi tako ful vljudno. Celo zadnje čase, ki po mojem je folk vid s kotičkom očesa, ki so kakšni moši, in se mi zdi, da se prav tako izogibajo, pa tako prosti, pa tako, veš. In vse, mislim, v bistvu je to zelo, zelo kontrolirano. Mene so na Metal Daysih, ko so bili Suffocation, in sem dobil eno pametno idejo, vse je bilo po 3 pirih, tako da, da bi jaz šel čez moša, šel odzadi. To se ta adrenalin doživi. Sem na streti je veden par ljudi, ki stojijo, in pol se porola vse. In jaz sem imel 3 korake do tja, da še noter pridem, ki me je pač sfaširal, tako,
ni me videl, oziroma nisem mogel ustaviti. In sem poletel, noga je preč odletela, tako prav dobesedno, tako filmsko je bilo. Padem, v sekundi vse obstane in mi en telefon da, drug mi nogo pomaga nazaj, da me poberejo, en mi tako kodarc piva, da je rekel, da je se malo džej, so me tam na sredo dali in so nadaljevali. Kako vse vidi, ali pa ko nekdo pade, kako ga hitro poberejo. Ja. Jaz sem prav zdaj, ne vem, kje sem nazadnje, na robu moša, pa je bilo res tako, nekdo se je samo malo dotaknil, pa je bilo tako, oprosti, a si v redu, tako, ne, vse cool, se znam zase poskrbeti. Ampak veš, tudi tako, res, če greva na to pozitivo, res zelo veliko pristno dobrih, srčnih, nežnih ljudi sem videl v punku in metalu, tako zelo nežnih duš, umetniških, pogledaš tako po videzu, pa rečeš tako, wow, ta pa zgleda, absolutno nenevarni ljudje, in enega, res, to se pa res ne spomnim, da bi imel pač razen tako kot pravim, pač malo preveč droge, je začel teh težkih stvari uletavati. Pri teh nekaterih, ki se pa delajo, da so pač ful sploh v delu te slovenske rock scene, pa moram reči, pa res spet ogromen primitivizma in to me je zelo odbil. To, da vidiš pol, veš tako, da se kar raj se spet umikam, jaz pa se zdaj nazadnje na koncertu videla, se umikam v to, da grem sam na koncert, da nočem videti, ko je tam odzad, nočem videti v njih, ker mi tudi zbija kredit, respekt do umetnikov, ker jaz ne morem ločiti umetnika pa dela, to me ni. Zame to, ti si isti človek, veš. Zame si isti Darko, ki snemaš podcast in Darko, vedno isti človek. Ne pa to, cenil te bom zaradi tega, da si pa lahko prasec. It doesn't work for me like that. Ne? In pa, ko več teh ljudi spoznaš, veš, da so v bistvu prasci, ki zelo grdo delajo z soljudmi, je pač to tvoje muske ne morem več. Ne morem. Jaz enih filmov ne morem več gledati, ene muske ne morem več, ker sem te ljudi spoznal, tako, ne, ker te pač fucking vidim, kako si se tam obnašal kot navadno Teslo do sočloveka. Sploh pri glasbi je to, koliko spet emocij, to je zelo blizu športa, koliko emocij to budi. Ko so ljudje tudi tam ranljivi, ki bi radi po koncertu te srečali, pa lahko podpis, to ni zanemarljivo. To je veliko ljudi, ki se totalno bori z duševnimi težavami in lahko v tvoji glasbi vidi upanje za ta svet. Stari, to se ni za zajebavati. In da ti s tem delaš pol tako, kot svinja z mehom, se v bistvu igraš življenje. Moral bi biti spoštljiv, moral bi si vzeti čas, se tudi poslikati, ker to je part of it, da ti podpis. Luka Dončić je car, kar se tega tiče. On se res posveti. In se marsikdo tudi. Mislim, da naši slovenski športniki so izjemen dober zgled, kar se tega tiče. In tudi, ker sem pa bil, recimo, tle bom pa kar rekel, mene pa je na najlepših izkušenj, ker eden od mojih bendov bil predskupina Siddharti in smo videli pač ta visok profesionalizem članov in kako so oni profesionalno, spoštljivo odpeljali ta svoj meet and greet, kako so bili točni, natančni, profesionalni in pač najraj imam sicer Janija, basista, res ga pač imam prav rad, tak človeški človek, ki mi je tik pred nastopom rekel, veš, mi se zavedamo odgovornosti, da mi, ki tam te komade, ki jih Tomi poje, pa je tam 2000 ljudi, te ljudje niso prišli samo zaradi muske, eni so prišli za tega, da dobijo upanje do življenja. Veš, to, stari, to nisi za zajebavati. In ko ti stojiš na odru, imaš mikrofon in 2000, zgleda tako, wow, ampak vmes so eni ljudje, ki so komi zbrali denar za karto, ki mogoče razmišljajo, da si bodo nekaj naredili in v teh besedilih vidijo, in tle ima muzika noro, meni je muzika tak univerzalen jezik naše komunikacije, veš, če bi dva dala zdaj tle telefone, pa jaz en komad, pa ti en komad, začneva komunicirati, in čutim en del tvojega sveta, kako ti čutiš in razmišljaš, to je noro. In to ni zajemati zlahka in to je imati tako, kje je pa zdaj limuzina, pa kje so tako, mislim, tako fantje in dekleta, da te malo resno. Zanimivo, pri Sepulturi smo se spoznali, koliko so to cool fantje. Sem slišal, In tudi Green, ki je pač kot dvometrski, pride na oder, razturi vse. Tam mu rečem na koncu, hvala za prijetno tako izkušnjo, za dober koncert, pa tako thank you, God bless you. In tako, wow. Sepultura. Ponižno se je. Ponižno, a veš, to Darko, ta pristna skromnost, ker življenje se res lahko na tak ali pa drugačen način obrne. Moji prijatelji, znanci, zdaj nekateri umirajo za rakom, pa če sem teh let. Dobivam
od znancev, evo najna skupna znanka, diagnozo raka, dobro se bori in vse. To so stvari, ki so resne, se pravi, dobro ti gre v življenju, kar enkrat se obrne in hodiš na onkološki inštitut in ne veš, a boš preživel. Ne se zabavati, ne? Ta skromnost taka do velikosti tega življenja se mi zdi zelo pomembna. Mi dva, ti pa jaz, nisva nič prav posebna. Sva dva praška v tem vesolju, pač 8 milijard nas je, tle se neki šetamo okoli, ti snemaš podcast, neki se trudva, da res ne bi zjebala tega planeta do konca za naše zanamce. Čeprav jih, po mojem, midva nova imela, jaz vem, da nam je otrok, prav ne, ampak imam pa cel kup mladih, ki jih poznam in oni bodo zaživeli za nama. Ne? Tako da ta skromnost, in če to ena Sepultura, ki je svetoven band, ne vem, zakaj ne bi to en mali rock band iz Slovenije, ki je vsega na koncert prije 500 ljudi, pa se ni treba delati, da si velik, bod skromen, bod ponižen na ta način, tako do življenja, do ljudi. Vsake plača karto za tvoj koncert je v bistvu ti dal respekt. In to je veliko vredno. Tako, mislim, tako malo bolj. No, meni je večina izjemno uspešnih ljudi, ki sem jih srečal, da so z nekim trdim delom, talentom, kar so imeli, prišli do tega, kjer so danes. Imajo vsi skupno točko skromnost, hvaležnost, pa pripravljeni so to deliti. Se pravi, da so ti pripravljeni pomagati na poti. In to je zelo dobro. In to jaz mislim, da to je tisto, kar nas dela, ker nič ne bova zase obdržala. Veš, če bi, ne vem, se pogovarjala o nečem, ideja, mislim, če ti jaz povem svojo idejo, jaz nič ne mislim, da ti meni to ukradel. Pač naredi, če boš naredil boljš, kaj jaz, hvala Bogu. Mora biti, ideje morajo krožiti, sej ni moje, ker če bom pa jaz pa na manjkolu resničil, pa kaj, bom pa umrl s to idejo. Mislim, svet okoli naju pač rab inovacije, rab, če hočeš tudi v redu podjetje, rab etično podjetništvo, rabi to in ono, in če ne šeramo med sabo, brez veze, ker spet ne delamo na skupnosti, ker čist, ne. Ampak ja, dač pa, bom rekel zdaj tako, malo zadnja leta, mogoče malo več, res se bolj spet obračam proti punku, glede glasbe, bolj zaradi te družbene kritičnosti, no, malo, mislim, v metalu prav družbene kritičnosti nikoli ni bilo prav veliko, no. Zdaj sicer veš, kaj poslušam, zdaj veliko Body Count od Ice-T-ja, zato ker je bil pač ta v bistvu Black Lives Matter na tisti način, kot je bilo takrat, ampak metal je res tako zelo lep, lahko zelo, mislim, veliko muzike je zelo lepe, ampak so besedilno, lirično nekaj drugega. Glede na situacijo, ki jo živimo, pa pogrešam, tako da tudi veliko hip-hopa slovenskega poslušam, ravno zaradi besedil, ker jaz sam nisem glasbenik, ker veš, meni je glasba prijetna, ampak jaz rabim, da mi povem besedilo in pol se znam s tem, se znam tudi z instrumentalno glasbo, ampak ne znam tako analizirati, da bi rekel, tle je pa res dobra kitara, pa tako. Zdaj, če to tako, ja, ok, super mi je muska, pa daj kvaj skozi besedilo in jaz mislim, da rabimo tudi te veliko družbeno kritične besede, ki jo pa ta trenutek zelo slovenski hip-hoperi šibajo, pa tudi en del recimo slovenske punk scene, pa da ni vse samo pač, ja, ok, pijemo, veselimo se, imamo se dobro, ne. Ok, to, tako kot smo se tudi s hip-hoperi pogovarjali, a lahko že nehate delati repe o tem, da pač rolate travo. Vsi vemo, da kadite travo. Ja, ok, zeleno, we got it, razumeli smo, ampak, a veš, iz tega narediti cele ode, ja, no, ok, vse še kaj drugega v tem življenju. Ja, tako mat bil nazadnje, jaz punka, da rečem, nikoli nisem prav veliko poslušal, dobro, ni te punkarte, vse to, ampak alo stari. Ja. In ta komad njihov sebi dal, za moje fucking mesto sebi dal, tako pripadnost, kaj si je želim, da bi okolje, to, kar sem jaz imel, da bi bilo še naprej. Ja, a pa ni spet, alo stari, se pravi iz Maribora, malo narečno, so v bistvu zdaj ratali kar precejšnje, huge slovenske zvezde. V podcastu, ki ga moja kolegica snema, jih je malo izzivala, kdaj bodo šli malo ven iz te skate prijetne, in pa so pa naredili seveda ta duet z kamniško pevko Najo iz Before Time. Kako se že reče, veš, zdaj, če je bil telefon, sem ga tam pustil za To je tista, da mi dva bova. To. In evo, še zdaj, to je pa komad, ki je tako malo distopičen, malo govori o tem, ok, svet nam propada, ampak tako je pa tako, fuck, naredili ste komad, ki je še 3 stopnice višji, ne. Tako da, a niso tudi dober primer tega, Štajerci, ok, se veliko muzike je zelo zabavne,
mislim, tudi njihova je taka zabavna, ampak pa pride do takih, ki vem, da imajo fantje, imajo take layerje, ki bodo pokazali. Tako da to je dobro slišati, no, da je nekaj tazga. V bistvu so pa kar zvezde ratale, pa v bistvu punk, ne, tako. Ja, večina folka, ki jih jaz poznam, da hodijo po koncertih, vsak reče, jaz njih že videl v Ja. življenju, ne, Ja, fajn so. Ja. da naredijo dobro. Ja. Imajo tudi Mačka Murija priredbo. A ja, Ja, okay. Imam nekaj za poslušati. V punk maniri. Super so. Ja. Pa glede na to, da je to tudi podcast Zadnji meter, a ne, in da ljudi navdušujemo, da v tistih težkih trenutkih najdejo energijo za premagovanje ovir. Malo so bila kdaj tudi črna danes, ampak Tudi sva oba. življenje ni črno-belo. Mi tam pri nas v Podbrezjah oziroma v moji rodni vasi smo dostikrat imeli rek, življenje ni potica. A ne, Ja. tako da mislim, da smo dostikrat preveč, ko se to reče, blinded, tako da mislimo, da je vse ok, danes je dober, ali pa če pa ni dober, je pa slabo. A ne. V resnici pa iz slabega, iz težke izkušnje lahko zgradimo nekaj dobrega. In če se še na en film navežem, ki ga sigurno poznaš, Daj naprej, talek, ki je že igral. V glavnem, super film, kjer je en fant naredil šolsko nalogo, a ne, da vsako dobro delo, ki ga dobiš, daš 3 naprej. Ja. Sicer se žalostno konča film, okay. ampak kakšno spremembo je on naredil. A ne. Zakaj ne bi vsi tisti, ki imamo en vpliv v družbi ali pa navdušili druge ljudi, da eno dobro delo, ki ga prejmejo, dajo naprej. To s tem bova greva proti koncu, bova pozitivna. Ne? Tako je. Mislim, eno je to, da pač vem, da veliko tudi ljudi, ki tebe posluša, se verjetno tudi sami spopadajo s kakšnimi težavami in jaz sem upam, da imajo nekoga, vsaj nekoga, ki mu lahko to zaupajo. Se pravi, imeti sočloveka je velik blagoslov. Imeti nekoga, ne rabiš nujno življenjskega partnerja, dobrega prijatelja, nekoga, ki ga lahko ob 10 pokličeš, tako da iskanje sorodnih duš se mi zdi ena taka akcija. Drugo pa, ki si rekel, to pa se res tu zdaj trudim, ko sem rekel, da sem imel tako res težko izkušnjo z depresijo, pa ni bila prva, ampak ta je bila do zdaj, mislim, da kar ena najtežjih. Trajala je dolg časa, bil sem zelo globok, sem se odločil, da bom vsak dan naredil nekaj prijaznega, to sigurno in nekaj, kar ni za denar. Zdaj, to prijaznost je tako, da jaz res zelo redno pozdravljam vse, ki delujejo brez veze, ampak prodajalke v trgovini, ki upravljajo delo, kakšne smetarje. Ki bi začetek šolskega leta sem redno, mislim, da ga precej šokiral. A veš, ta bogi policisti, ki morajo otroke spremljati česa. Ne? In to je tam pošljajo, ki niso po moje, so tik pred penzijo. Ne? Starejši je bil tako v odsevnem Jopiču, mislim, da je bil precej nesrečen. Ne? Ampak parkrat smo se srečali, par dni za povrstjo, on je glih končal, jaz sem šel pač v pisarno, pa sem najprej rekel dobro jutro, pa je bil itak tako, ki dobro jutro, pa sem pa ga vprašal, a so vsi otroci učiljenci, pa je bil spet tako, ja, so. Skratka, komunicirala sva, no. Tako malo bazično biti prijazen do sočloveka, tako kot si res omenil film, tako kako res to lahko rata snowball efekt. Ampak če narediš nekaj dobrega sočloveku, mislim, če se nekomu razsuje pač une pomaranče, k stari gospe, da je pober pomaranče, da je v vrečko, če vidiš, da je nekdo težko nese, da je pomagi, če lahko. Mislim, ne vem, tako malo ta bazična prijaznost širiti med nami, pa tudi si res pomagati, ampak ne za temi blesavimi, ampak res vprašati, kaj ti rabiš. Ker če te jaz silam, da ti nekaj rabiš, ti tega verjetno ne rabiš. Ampak lahko te poprašam, Darko, a si v redu? Pa če rečeš, nisem najboljš, ok, kaj pa rabiš? Sam posluš me pa ure, ok, pač. Bom tih, ne bom govoril. Nam ti takoj nametaval na svete. Ja, pa veš, kaj bi moral ti. Ne? Veš, tle si se pa spomnil na spet muska, MK. Veš, kaj bi ti mogel. Ne? Spet Štajerc. Ne? Ampak, veš, koliko ti skozi govori, ja, ti bi mogel frizuro spremeniti, ti bi mogel to, ne pust me primer, ne. Ampak predvsem tako, da komuniciramo, da se predvsem ne zapiramo vase in če nam je hudo, da pač outreachamo, ko s tem reče, sežemo proti nekomu, rečemo ti, nisem dober, ok, da greva saj, ne vem, greva na kavo. Ti jim povedal, moj življenje trenutno ni najboljši, zakaj ne vem, vse mi gre na jetra, ampak da si do tega non-judgmental, da me ti noš takoj ocenjeval, glede, pa rekel, ja, veš, Matic, to je pa zato, ker ti nisi. Stari, vem, zajebal sem ful stvari v življenju. Ja, to zato, ker nimaš denarja. Ja, verjeten tudi, sam pač ga nimam, veš, ne me zdaj jebati s tem. Ne? Ampak tako, da se poveževa na tej, tako da
ne vem, little things, kako deluje, nočem biti, veš, banalen, ampak male stvari tudi lahko, ne vem, če je nekdo lačen, mu daj za jest. Ja, vem, da bi ga treba naučiti, da bo lovil ribo, ampak včasih pa mu daj tudi ribo, no. Zato, ker je to gesta sočloveka, pa če imava midva nekaj več, dajva podeliti sočlovekom, predvsem pa imeti odprte oči okoli nas, kdo ni v dobri koži, veš, tako da nismo, jaz se res srečujem, veš, po cesti vidim veliko ljudi zelo žalostnih, a ne. Saj vem, da smo tudi v javnosti, si damo to masko ali pa na busih, se pač vozim in sem tako, ampak veš v očeh, pa dostikrat veš, da so ljudje žalostni, utrujeni, nesrečni, osamljeni, daj pač seš tam, daj roko, da reč, kva greva nekaj, tako, to bi se je zelo želel. Ja, pa bi bili veliko bolj povezani, pa znali slišati. Vsaj enega, veš, se ni treba zdaj masovno, ne, ampak pa ja, saj slišati no, nekoga, v vasi svojem, v svoji skupnosti, v svojem bloku, tako. Verjamemo v boljši jutri? Jaz reč, nisem prav ful velik optimist, ampak danes recimo, da bom s tabo, tudi zato, ker si me ti povabil, ker ti, bom rekel, jebem ti, so ti bile pa tudi postavljene ovire na poti, pa si še vedno živ, pa zgledaš fajn, ne. Tako da, mislim, da tako zmerna optimista sva lahko, tako, ampak ne zdaj euforična, tako jo, kako bo krasen, ampak tako, ok, mislim, da ene stvari lahko naredimo na tem svetu, da imamo oba dva toliko moči, žal ne bova vsega premaknila, to je nemogoče, ampak tako, če se pa mal iz tega mikrokozmosa mal šir, smo pa nekaj naredili, ne. Jaz verjamem zaradi mnogih stvari. Zadnje čase predvsej po šolah predavam in vidim, koliko mladi želijo informacije iz prve roke, kako premagovati lastne ovire, kako biti boljši. Veliko sem po podjetjih, kjer ogromno ljudi na vodstvenih položajih išče informacije, kako boljš delati z ljudmi, kako svoje vrednote živeti skozi tudi firmo, v kateri delajo. In ogromno tudi skozi dobrodelnost, prvič, ker sem jo sam ogromno doživel, ogromno stvari so mi ljudje pomagali, ne, da sem do njih prišel, do avta, do vozička, do nog in tako naprej. Koliko ljudi si želi pomagati, koliko ljudi želi videti, kaj se dogaja v svetu. Ne? In, jaz mislim, da ravno to, ne, če govorimo o svetlobi in temi, metalci smo tema, ampak nekaj zase. Smo v temni, ja. Če obstaja svetloba, tema mora na drugi strani obstajati svetloba. In ta sila spet se mi zdi, da postaja veliko močnejša. In res je, to se pa strinjam s tabo. Jaz se najboljš počutim zjutraj ob 7:30, ko gremo razred osnovne šole. So tam 24, ki se hočejo pogovarjati o stvarih. Nič nisem zmatran, spijem kafe prej in nečem tako, nekim lahko dam. Se veliko boljš počutim, kot na kakšnih takih dolgočasnih sestankih z odraslimi, ki sam nekaj nakladamo. Tako da z mladimi se splača in hvala ti za to, kar delaš. Hvala tebi, ki si prišel, da si delil tudi svoje izkušnje. Vse poslušalke in poslušalce, gledalke in gledalce pa seveda vabim, da epizodo delite med svoje sledilce in tako še marsikomu omogočite, da sliši to zgodbo.